Se li pravim, da sem, žar delal ta teden v bloku. In ratal. Ja, ja, ja. Prav happy sem bil, ker sem prav čevape une iz proper grilla dol dal. To je toliko bolj, kot jih naponvi, da ni res. Sem pa še v lifeu nisem žar, jaz sem jedel žar. A ja. Ja, mislim, če bi meni kdo zdaj ga naredil, bi bil tudi bolj happy, kot da moram sam delati. Ja, jaz sem zmer rad, da se me streže, veš, nikoli nisem tist aktivist, tist, ki bo dal pobudo, ki bo rekel, dej to meso, dej čak mestle za kuru. Ne, not me. Bring food to be, to sem jaz, to veš. Jaz bi tudi to imel, sam pač, ne vem, ljudje nočejo. Ja. To tudi ni tako dober stavek, da ga doma božji polovici rečeš, veš. Ja, jaz nisem tak, da bi zdaj neki drugim ugajal, daj ti men. Ne? Če bi rada, da jem, mi neki prines za jest, veš. Čeprav, a ne bi bilo tako dost zgodaj v razmerju, če rečeš, jaz sem ta človek, pa si res iskren. Sam jaz bi dal to tako zgodaj, da že na Tinder napišeš. Ne? Veš, da imaš takoj te karte na mizi, tako da res pride tisti... Veš, da se takoj loči zrno od plevela, ne? Že takoj. Ja, ok, sam recimo, da to narediš, evo. Ja. Pa si čist iskren, pač vse svoje napake, ki jih bo tako tako vsa, pač če si dost dolg časa itak zve vse, a veš. Ja. Ampak da v začetka že to narediš, da vse ve, v kaj se spuša in še zmer se bo najdla ena verjetna ali pa več njih, ki bojo, ki bojo tako, ja, ok, sprejmem to. Odvisno, koliko denarja imaš, ja. Ja, no, ja, se... Pa če misliš, da bi deloval? Jaz mislim, da bi deloval. Lej, bolj, več ko imaš narja, bolj si lahko iskren. Manj ko imaš narja, bolj se moraš lagati. Tak je. A misliš? Je 100%. Lej, če imaš full cash, a ti lahko rečeš, ej, jaz sem prasec, ne bom poklical vedno nazaj. Lej, če hočeš, pa boš še vedno nekaj dobil, ne? Je pa seveda. A misliš, da se te politiki, pa te neki, ki so vsi 60-letni, ugabni, z 20-letnimi ženami, ali pa 30, misliš, da se oni ne slepijo, kao, a ja, v bistvu sem jih čist hud. Misliš, da so oni čist, ko jaz sem jih ugaben, in ona seksa z mano sam zaradi tega, ko imam denar pa moč, pa vpliv. Ja, veš kaj, velik... Vseeno moja. Ja, vseeno, ampak velik ljudi, po moje, teh starejših, jih pa rajca ta ideja, da ima on denar in da so ona na njega lep zaradi tega denarja. Ja, ja, jaz mislim, da je to. Ker sem bral tudi en psihološki članek na zanimivo.si. Zanimivo.si, arkeči. Ne, res, ker to je tist, ne. A veš, marsikdo gre k prostitutki, ne? Ja. Zakaj? Ja, zato, ker ima probleme, ker ne dobi, marsikdo gre pa, ker ga rajca ta ideja, zdaj bo pa on plačil, ne, in to... Servis domov. Ja, to, mislim, 100 ljudi, 100 čudi, guys, come on. Je to zdaj spet tista teorija, ne? En je rajš videl, da nekdo speče žar, nekdo pa, da ga zaprnese. Točno to. We have come full circle in... Kje je Tomič, ko ga rabiš, ne? Ja, Jesus Christ. Ja. Ne, ampak, veš, način, ne, kako dvigneš kles... Ne, Sašo, ne. Ne. Lih razmišlja, kako se dvigne ni. Ne, sploh ne. Dajmo začeti. Lepo pozdravljeni v podcastu, res tega ne veš, kjer se pogovarjamo normalne stvari in ženske. Niso kos mesa. Ja. Tako. Sašo, Jure... Sto v redu? Ja. Z vami smo Sašo in Aleš in pa en, en Godler, so hotel reči. In pa najin gost, ja. Jure Godler, legendarni slovenski voditelj. A veš, kaj bom povedal? Hvala za vabilo, v tem podcastu res uživam, ker smo z istih vod in se res lahko sproščeno pogovarjamo. In kar je bolj, vsem se strinjamo. Ok. Ja. To je super. Good. Eat that, Tomič. Eat that. Veš. Jaz bom ta delček izrezal ven, pa mu ga poslal, če si lo da to za SMS, ki ga dobijo. Ja, veš. To. Ok, danes jaz vem, ne? Ja. Uh-huh. Kar je redkost, Jure in Aleš pa ne vesta. In sicer... Ni tak redko, Sašo, vsak tretji podcast se to zgodi. Ja, ampak v življenju sem mislil, to je pač... A ja. Ne, se jaz sem skroman, se v resnici sem res ful brihnal. Od ampak... kdaj, Sašo, kdaj? To so korona realizacije, veš. Odkar sem zaprt v tem stanovanju, sem najpametnejši moški v tem stanovanju. It's a fact. Glavnem, videla boste danes probala pogruntati, kdo ali kaj je semantic situation, oziroma po slovensko semantična nasičenost. Po moje, da je tako preveden. Tako bi jaz prevedel. Jura, če dovoliš. Izvoli. Bi jaz začel z nasičenost, ne? Ja.
polovica tega je nasičenost. Se pravi, v kemiji imamo nasičenost. Imamo nasičene in nenasičene raztopine. Yeah. To pomeni, nasičenost je nekaj, ko ne moreš več raztapljati. No. Se pravi, ti lahko samo določeno količino, recimo, ne ve, sladkorja raztopiš v vodi in potem ne gre več. In to je pač, glede semantičnosti to, ne? Ista stvar, ampak samo pri semantičnosti. Semantičnosti je enkrat pač dovolj, ne gre več in je nasičeno. Ne mi več te semantičnosti, ne? Ne morem več raztapljati semantičnosti. Brilliant, in, brilliant. In je nekaj taga, ne? Vesel sem, da si tako začel, ker jaz sem hotel na podoben način nekaj povedati, ne? Oziroma takoj sem povezal, ne, s tem, ona reče ne, on misli, da ona misli ja. A štekaš? In semantično se ne strinja, ja, okej. Okay. Tako, to je tako nasičeno že z nejem, da v bistvu že res pomeni ne. Tle bi rabil Tomičev ne. Ja, tle bi rabil v Tomičev ne, ampak hvala Bogu, ga ni tukaj. To ni tiste... Ma ne, ne, ampak je ne, stari ne. Exactly, exactly. To je semantično, to, semantično nasičenje. Okay, ali je to to? Ne, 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 to ni to in to je ne. In ne, ne, in ne, okay. Ne, zapomnimo okay, si to. Ne. Fair enough, okay. Fair enough. Ampak Aleš, ti si pa na nek zanimiv način, zdaj nimaš prav, ker ni kemično, ampak nimaš pa tudi ne narobe. Na nek način, kar si povedal, drži. Sam na čist drugem spektru znanja, ki obstaja. Hmm. Ja, jaz nimam tega znanja. Jaz... Pismo, a to spada nekako k literarnem svetu? Ne, če bi rekel javo, jo bom zavajal. Mislim, lej, tako bom rekel, obadva sta se že srečala s tem v svojem življenju. Sigurno. Okay. Mogoče sta se srečala s tem, ko sta uživala kakšno knjigo ali pa kaj taga, ampak ni pa direktno povezano z literarnim svetom. Mm-hmm. Ker se že nagibam k tem, da bi rekel, ali je to transkript Trumpovih govorov. Ampak očitno ne, ne. Ne, ni, ni, ampak zelo lep joke. Okay. Ni pa to transkript Trumpovih govorov, ne. Se pravi, to potem, a je povezano s kjero drugo umetnostjo, no? Se pravi, ne vem, film ali... Načeloma je povezano z vsem, ampak za potrebe tega, da ugibamo, bom rekel ne. Aha, je zdaj ta semantičnost, meni to namiguje v to smer, da bi rekel, da neki ne more biti še bolj jasno razložen, kot je že. Kako bi rekel, nekaj, semantičen pomen, kaj, pomenski, nekak neki v zvezi s pomenom. Pomeno slov je. Ali ni, ni nekaj ja, semantik? Ja. Tako. To, kar si zdaj rekel, je korak v pravo smer. Res je. Aha, se pravi, nekdo ima tako skos prav, ne. Da je že nasičen tega. Dej se ti enkrat zmoti. Veš to, recimo pri Juretu, pri milionarju, en pride in ima vse prav. Ja. Za njega bi lahko rekel, ja. On je bil pa tako semantično nasičen, da ni nič doprinesel šovu. Ne, mi delamo vodaje, on je pa... Dobil tiste milijone. Mi rabimo dramo, mi rabimo zgodbe, nič, on sam ne. Pobere cash pa gre. In, semantično in, ko se prijaviš, ja, ko se prijaviš na milijonarja, je tam vprašanje, ali si semantično nasičen in ti rečeš ne, ok, greš naslednji krok, če pa rečeš ja, žal ne, kolega. Ne, ne, to ni, ampak ko bo Godler dost dolg časa delal milijonarja, bo verjetno prišel v stik s semantično nasičenostjo. Oh. A to, ko se naveličaš, preprosto? Kdo? Da se ti naveličaš? Ne, ljudje. Ljudstvo. Ne, ne, to ni to. Ampak na nek način... Fuck. Ne, ni, ne ljudje. Ni to nekaj, kar zavedno, recimo. Dajmo tako reči. To ni zavedna stvar. A bolezen? Ne. Mogoče, kjera veda, recimo, to frazo postavlja. Mogoče, da to definiramo, pa bo potem lažje. Aj, to je iz filozofije? Ne. Filozofija. Ne. Sociologija. Ne, ampak bliže. Nekaj na FDV-ju. Ne, ne, kako je to? Sociologija ni na FDV-ju, kolega. A ni? Ne, filofaks je to. No, a se to, pa tato, pa tato, ja. No, kaj še, recimo, če je sociologija bliz? Ja, psihologija. Ja. To je nekaj iz psihologije, ne? Tako je. Semantično. Freud je to, to je Freud. Ne. To je bistveno novejša ideja in sicer, če je bila prvič definirana in skovana ta fraza leta 1962.
v doktorski disertaciji na univerzi McGill, McGill University. Ah, to pa zdaj vse pove. No, dam ti informacije, nisem ti vse povedal, ker lej, tako kot pri milijonarju, mi rabimo dramo, mi rabimo zgodbo, ali ne, še ne moram ti sam povedati. A je to pojav, ko je nekdo tako razgledan, da vidi povezave med vsemi stvarmi, pred katimi je soočen? Probaš svoj lasten obstoj zdaj tle razloži. Na nek način sem rekel, I might. Sem rekel, probi sebe upisati, mogoče imaš točen tak condition. Ampak očitno, to ne, ni ta bolezen. Ne, nažalost ni, je pa to nek psihološki pojav. Aha, ko si rekel, da je ne, na nezavednem delu. Ja, ne? In poveš, kar ste že definirali. Se pravi, prej ste ogibala, kaj semantično tukaj pomeni, da je v nekih pomenih. Ja. Zdaj vemo, da je to iz psihologije, se pravi, nek nezaveden pojav pri človeku verjetno, ker je psihologija, ja, ki se obada s pomeni. Aha. In vsi trije smo to že doživeli večkrat. In zelo pogost pojav je. To je kako razsvetljenje. Ne, a si imel že razsvetljenje, čaki, ne, hiter naprej, a si imel že razsvetljenje, Aleš? Jo, seveda. Dva podcasta nazaj, spraviš Krikovo, Vinska klet, druga največja na svetu. Ja, ja, okej, okay, okej. Okay. Štajec, a štekaš, a veš? Ja. To, kar spravo, Aleš, to je tako imenovan samadi. Samadi, to je pojav, ko se ego izniči do te stopnje, da človek oziroma njegovo dojemanje ne ločuje več med stvarmi, ki jih vidi. Ampak začut, da je to v bistvu del ene in iste stvari. Ne? En je to naredil tudi, ko zamešno drogo. Doživijo ta samadi. Ampak to po moje ni to, ker tam ne gre za prenasičenost. Ne? Ker če rečeš oziroma nasičenost, to implicira, da nekaj ni v redu. Tako, ko si rekel, da ni več topno. Ne? Se pravi, da... Da je preveč nečesa. Tako. Meni, ja. Če praviš, da gre za psihološki pojav, se pravi, to je nekdo, ki mu... Ja, ki mu nič več ne more biti bolj jasno, ko mu je. Sorry, jaz ne vem. To je pri tistem človeku, ko kakarkoli mu poveš, ti bo on rekel, stari, točno vem, o čem govoriš. Uh-huh. Veš tisto, ko so malo annoying kolegi, ko vse vejo. A to si vedel? Ja, sem vedel. Ne, ni to, ampak ja, te ljudje so grozni in upam, da se zavedamo, da smo vsi mi kdaj te ljudje. A je semantična nasičenost sinonim za too much information, reči ja. A je to TMI? Jaz bom rekel ja, samo zato, da boš happy, ampak ni pa zares. Okay. Ampak na nek način je lih obratno, sam ne... Ok, bom drugač povedal. Se pravi, kaj si že rekel, nasičenost za kemijo, Aleš, da ne more več se raztopiti, recimo, ne? Tako, ja, imaš nasičeno pa nenasičeno raztopino. Okay. Nasičena je tista, ko ne more več raztapljati neke snovi in potem sam še vidiš vsedlino. No, in recimo, to je dejansko too much information, če tako gledaš, ne? Okay. Ja, se pravi, če vzameš, da je tista čašica raztopine, da so recimo človeški možgani. In tvoji možgani se ukvarjajo recimo z eno besedo, ne? Aha. No, in zdaj recimo eno, ali že mi eno besedo, kjerokol. Kjerokol. Ok, ne mi kjerokol dati kot besedo. Poglej okol sebe, tako kot normalen človek, pa reč, kaj pa tabo. Stena. No, zdaj pa reč to 10-krat. Na glas? Ja. Stena, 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 stena. Jaz že vem, ja. No, kaj, povej, Jure. To je tiska eno besedo, to, kar ponavljaš, da zgubi pomen. Točen to. To je semantična nasičenost. To je pojav, ko naši možgani sprejmejo besedo in si predstavljajo nek koncept, neko idejo, ki je za to besedo. Se pravi, ko ti rečeš stena, si mi vsi predstavljamo stena. In potem, ko ti večkrat ponoviš to besedo, možgani začnejo opažati druge zadeve, ki so vezane bolj na besedo, kot pa na idejo, ki jo beseda predstavlja, in se začnejo fokusirati na zvok, intonacijo, črke in kar na konc stena nima več pomena, ki ga je na začetku imela in zato nam besede ratejo čudne. Pa ful vesel sem, da nisi meni rekel, da ti eno besedo povem, ker medtem, ko je Aleš ponavljal stena, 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 sem si jaz ponavljal gonoreja, gonoreja, gonoreja. Čist drugo doživetje, fuck. Zdaj mi je žal. Ja, lej. Gonoreja, ko sem jaz prvič slišal za to besedo, jaz mislil, da je to neka frakcija kmetijstva. Gonoreja. Veš tak, živino reja. Ja. Gonoreja. Gonoreja. Neka reja, ne? Reja, ja. Neka rediš, neka rediš. Na nek način imaš prav. Bakterije. Ja.
Ja, no to, evo, čestitam, ugotovila sta, kaj je semantična nasičenost. To smo vsi že, še posebej mi, ki pišemo stvari, smo se že srečali s tem. Jaz vem, da sem gledal besedo, pa sem bil četrtek. Logično, da je toliko soglasnikov skupaj. A veš, mislim, kar naenkrat ti si tako, to nič nič ni, ta beseda nič ni. Pa še nekaj je, ne? Spoh ne rabiš stokrat ponoviti besedo, dosti že trikrat, štirikrat, pa že vček, wow. Tako. Ej, a je to isti pojav, ko nekaj, kar se meni zdi čisto normalno, zato ker sem že tukaj slišal, ko pa ti prvi slišiš, se ti zdi pa čisto nekaj drugega? To je recimo za imena krajev, ne? Pri nas imamo podplat, ne? In je pač podplat, ja, on je spodplata, pošta podplat. A veš, pa ti sploh ne opaziš in potem en prvih, sem rekel, tu, ko se peleš čez podplat, in kot, čez kot, no, tam, ko priješ čez pečico, ne, greš pod plat. Veš, pečica, what? Ne? Misli, da se zajebavaš, ampak pri meni je to tak, ja, ja, ok, tudi tak bi lahko gledal, ker pač celo življenje poznam pod plat. Mislim, da to, kar ti govoriš, je bolj, da si navajen na eno stvar, ki ti ni bizarna, zato, ker si navajen. Ne vem pa, če je to psihološki pojav. Nisem toliko psihologa, da bi ti znal to povedati. V bistvu, na nek način ta semantična nasičenost je do tvoje možgani, zato, ker ponavljaš eno isto, malo začnejo šparati na energiji, pa ti ne gre vsakeč ideje dejati, oziroma to je ena teorija, no, ni nujno, da se da je točno dogaja, da tako pač ti stena rečeš, ti pokažejo pač v glavi idejo stene in potem bolj, kot to ponavljaš, bolj se sredotočajo na bolj simple zadeve, pa te probajo malo, ok, na izi, se veš, kaj stena, ti bomba. Znam, mene sem zanima ta psiholog, psihiatr, kdorkoli že to napisal, kako je mogel, komu je tem človeku mogli biti dolg cajt, da bi pa napisal en traktat o tem, ki ponavljam stena, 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 ne, tle me sano od tlem, jaz 100 strani bom pa naredim. Komu je človeku dolg cajt, come on. Se pogovarjajo kolegi na pijači, pa on tak zgubi smisel življenja, stari, je kosno življenje naredil nič. Ti nisi nič naredil, če si odkril semantično nasičenost. Prosim, daj ne se tak v nič, da ja, stari, pred tem tega ni bilo. To je, by the way, Leon Jakobovic James je ta človek, ki je 1900... Ja, poznam, to je pa on, spirošce, neseni, ne vem. Spod plata, ja. Spod plata. V bistvu vem, da se sliš hecem, da se s tem obadam, v resnici se tam poznavanje tega uporablja recimo za zdravljenje fobij, ker ponavljaš stvari, ki te strah toliko, da zgubijo pomen, pa recimo se uporablja pri velik psiholoških terapijah. Zdrav se tudi recimo anksioznost pa take zadeve. Ne? Se pravi, če zdaj rečem 10-krat zapored Janša, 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 je potem kar lažje. Čisto vsak podcast noter mi Janša nekako daš. Tomič je rekel, da vsak podcast rabi rdečo nit. Pa ne tako rdečo nit, stari. Ne, ne, v tem primeru je zelo nerdeča. Ja, cool. No, evo, recimo, tako da ta zadeva se uporablja za zdravljanje, zato ker zgubijo stvari pomen. A to je tudi problem verjetno nekih dolgoletnih razmerij, ne? Ker predolgo eno besedo uporabljaš. A ni? Veš, če ti 50 let govoriš Marica, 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 veš, Marica zgubi pomen. Kje si Marico našel? Pa dobro. Iz vseh imen ženskih. Marica, Marica. A ni v redu? Marica je v redu. Marica je Maric okay. Je premal. Marica je zdaj premal. Ne? Ja. Ja, Marica deluje ime, ki bi lahko imela za sabo 50-letno razmerje. Ne? To je res. Alba Marija. Ja, Pija, ne? Nima še tak dolgega razmerja. Ne? To je res. To je, to je res. To je legit logika. Zala. Ne? Ja, no, Zala bi že lahko. Eva, po moje, bi lahko imela en par tavžen letno razmerje, recimo. Ja, ampak pri Marici se pa sliš breme alkoholičarskega moža, ne? Jesus. Ne bi smel reči tega, ja, vem. Tomič, halo. Ne, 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 ti good, ti good. Pevim prej, to je tuk slabo, to je tuk slabo. Ok, no, lej, okay. Naslednjič, ko boš pred psihologu, Godler, ne sam govoriti o semantični nasičenosti, ampak tudi malo Tomiču, kar raba še ne par stvari sprocesirati. Malo Tomiču pa direkt reč gonoreja, ne ovim kar. Noč, zdaj vemo nekaj več, ne? Tako. Jop. Zdaj pa, Aleš, kje te lahko ljudje najdejo? Aleš Novak, Instagram, Facebook, YouTube, pa ma pogledajte, ker jih je več. Ok. Jaz isto, sam da ni Aleš Novak, ampak Sašo Stare. Na vseh istih zadevah. Godler, kje pa želiš, da tebe iščejo? Jaz sem pa v etru. Jaz sem eteričen. Jaz sem v etru. The best. Jure, ful hvala, da si se nama pridružil. Hvala za vabilo, super bilo. Ja. Fajn bot, pa se slišmo. Čau. Ajde, vaj se meša.
Tukaj je konc podcasta. Preden pa se poslovimo, bi vas še nekaj prosil. Če vam je všeč ta podcast, mu dajte kakšno lepo oceno, pa kaj lepega napište v Apple Podcasts, pa na Instagramu objavite, kaj počnete, ko nas poslušate, pa naj jo tagajte. In seveda tudi gosta, pa bova šerala naprej, tako da čim več ljudi izve, kako zabavno je vedeti in ne vedeti stvari. Thanks. Ciao.